Če coachaš, svetuješ, izobražuješ, mentoriraš, skratka prodajaš svoj know-how na trgu, si verjetno v neki točki že uporabil neka spletna orodja za, bom rekla, za marketing oziroma za večji doseg do strank oziroma mogoče celo tudi za optimizacijo svojega časa. Zdaj bodi se bila to, ne vem, socialna omrežja, mogoče YouTube, mogoče spletna stran, email marketing, skratka. Splet je cool in spletna orodja dejansko nam zelo lahko pomagajo pravzaprav doseči nove stranke, ker pravzaprav večina ljudi je tako ali tako že na spletu, ne. Rata pa bom rekla tista težava, recimo, no, da pravzaprav ga dostikrat z tega spletnega sveta, vseh teh spletnih orodij in platform ne izkoristimo v popolnosti ali pa bom rekla vsaj optimalno. Ali pa na drugi strani se zgodi, da se nabere preveč malenkosti, ne, preveč enih takih drobnih, malih stvari, pa potem pač ne vem, pa imamo brezplačen izziv tukaj, ki ga naredimo v eni platformi, pa imamo email marketing sistem, pa imamo blog, ker nam je pač nekdo rekel, da je to fino uporabiti, pa imamo, ne vem, spletno stran, pa imamo pa prodajno, skratka, polno enih stvari, ki naenkrat nam postanejo, bom rekla, tako nepovezane, ne, ali pa nas začnemo, bom rekla, mogoče malo obremenjevati, ker ne vemo točno tudi mogoče kaj vsebinsko kje pisati, kaj dati na mail, kaj na blog, kaj na socialna omrežja in tako naprej, ali pa celo delamo dvojno delo, pa pišemo, ne vem, email novičke take, oziroma eno vsebino, za socialna omrežja drugo vsebino, vmes se zgubimo še v celotni prodaji, pa v prodajni strani, skratka, ja, da ne zapeljem v eno, bom rekla, preveč temačno smer. Skratka, namen tega e-predavanja je, da spoznaš oziroma da dobiš eno tako celostno sliko spletnega ekosistema. Jaz sem ga dejansko poimenovala spletni prodajni ekosistem. Gre za, bom rekla, kot boš videl, gre za več manjših podsistemov, ki pa skupaj tvorijo en tak celoten ekosistem in pravzaprav ta novejši trendi spletnega marketinga, sploh v tej branži, coaching branži, pravzaprav temeljijo na tem, da znamo vse te stvari med sabo povezati in smiselno jih izkoristiti. Tako da namen tega predavanja je predvsem to, da vidiš, kje imaš priložnosti, zdaj bodisi ali da prideš do več strank, ali pa da v bistvu optimiziraš mogoče neke svoje procese, da prideš do več časa, mogoče tudi do več, oziroma posledično tudi do več zaslužka in tako naprej, ne. Tako da, v tem e-predavanju gremo skozi v bistvu 3 ključne zadeve, oziroma 3 večje zadeve. Prva stvar je, da si pogledamo, kako sploh pridobivamo stranke, to se pravi, kako ta proces pridobivanja strank preko spleta sploh deluje, kje so pravzaprav tiste priložnosti in tako naprej. Potem si pogledamo eno od najbolj spregledanih priložnosti na spletu za coache, mentorje, svetovalce, izobraževalce. Skratka, ena od stvari, ki je praktično zastonj in jaz večkrat rečem, da je večji strošek, da je ne uporabljamo, kot pa če jo implementiramo, ker nas tudi časovno ne stane veliko, je pa ena, bom rekla, ključnih zadev, ko gradimo, bom rekla, ta online coaching biznis. Potem se pa lotimo enega malo večjega, malo večjega poglavja, bi se reklo, je pa to, kako pravzaprav prodajamo na spletu in sicer kako prodajamo na tak način, da znanje podajamo. To se pravi, da prodajamo skozi podajanje znanja, pri čemer pa pozor, ne dajemo, tista največja, ne dajemo znanje iz naših programov. Največja napaka, oziroma ne napaka, ampak največje nerazumevanje, kako deluje bom rekla, ta sistem prodajanja znanja preko spleta, je to, da marsikdo misli, da mora potem dajati svoje znanje. To se pravi, ne znanje, ampak svoje tiste stvari, ki jih daje v prodajne programe, bodisi v klasične programe, bodisi v online programe ali karkoli, in potem ali se tega ne loti, ker ne želi dajati svojih plačljivih vsebin, pač ker se ne želi jih dajati ven, ali pa ker se ne želi pač biti, ker želi ostati fair do ostalih, ki te vsebine dejansko kupijo, ali pa pride do točke, da začne dajati, pa se počuti, da se razdaja, dobesedno, da pač preveč daje ven, ali pa da daje, pač se razumemo. Skratka, gremo pogledati torej iz, bom rekla, tehničnega vidika, kako torej stvari sploh delujejo v ozadju, to se pravi, kako vse te zadeve skupaj stojijo v tem ekosistemu, kako vsebinsko torej prodajati preko spleta, da se zgradimo neko primerno vsebino za marketing in da nimamo potem tistega občutka, da razdajamo neko svojo plačljivo vsebino. In pa tretja stvar, organizacijsko, kako se lotiti,
ker, tako kot sem že omenila, ne, hitro se zna zgoditi, da nam rata vsega preveč in potem ne vemo, kaj pravzaprav naj počnemo. Ne. Tako da v bistvu mi bomo na koncu koncev, če boš, upam, da zdržiš z mano do konca, pridemo do tega, da v resnici delamo samo 2 stvari ves čas. In ti 2 stvari sta ena stvar, ki jo pravzaprav predvidevam, da vsak coach, izobraževalec, mentor nekako obožuje in ima rad, in to je pravzaprav sporočanje. To sporočanje, zdaj 2 stvari sta v pisni obliki in pa govorno. Zdaj govorno sicer posnamemo, ampak tudi to bomo pomirili duha. Skratka, gre predvsem to, da sporočamo pisno in govorno. In tekom celotnega e-predavanja, no, je meni res ta cilj, da ti razumeš, kako v bistvu te stvari funkcionirajo, ker pa ni dovolj, ne, da samo razumeš, pa se bo kar samo zgradilo, ne. Pomagam seveda jaz tudi pri vzpostavitvi vsega tega. Torej, meni se gre za to, da imaš tudi na koncu, bom rekla, to tudi implementirano v življenje in prakso, ne samo, da imaš to na papirju lepo zrisano. Tako da jaz imam 2 storitvi, in sicer ena storitev je program Prodaja je znanje, podajaj, v katerem peljem vsebinsko, strateško, tehnično in tako naprej čez vse te procese, da se to vzpostavi. In tekom tega e-predavanja bom tudi razložila, kaj točno pač v tem programu potem tudi počnemo oziroma na kakšen način to tudi vzpostavimo. Druga storitev, ki jo pa imam, oziroma druga stvar, ki jo pa imam, je pa storitev, in sicer storitev, da vzpostavimo tako imenovano platformo, spletni hub, kjer pa te zadeve, o katerih bom tudi govorila, da lahko dejansko tudi fizično postaviš. Torej, ne rabiš nujno imeti spletnega huba, lahko imaš neka svoja orodja, svoje sisteme, ki jih bom predstavila v nadaljevanju. Lahko, če jih že imaš, uporabiš tista. Skratka, v tem primeru v programu Prodaja znanje, podajaj gremo skozi, da poštimamo zadeve, da stojijo in da imajo pač nek smisel in da so smiselno med sabo povezane. Če pa tudi nimaš take platforme, oziroma če nimaš teh stvari, pa ponudim tudi to vzpostavitev te platforme, tako imenovane spletni hub. Na koncu pa v bistvu pravzaprav pogledamo, kje sploh začeti in kaj je tisti najpomembnejši korak v vsej tej celostni sliki. In mimogrede, ta korak, ki je dejansko prvi, ni tehničen, nič ne stane razen časa, ki ga vložiš vanga, in je fuluškan in kreativen. Skratka, do vsega tega pridemo, ko zrišemo ta naš celoten spletni ekosistem.